Hvala Jezus in Marija, drage gledalke in gledalci televizije Exodus. V današnji oddaji bomo raziskali vlogo človeka in moralne izzive, ki jih prinaša pojav umetne inteligence. Za razumevanje teh vprašanj se bomo obrnili na knjigo Geneza. Bog je rekel, naredimo človeka po svoji podobi, kot svojo podobnost. Gospoduje naj ribam morja in pticam neba. Živini vsej zemlji ter vsej lastnini, ki se plazi po zemlji. Ta vrstica sproža nekaj globokih vprašanj. Kakšna je naša odgovornost kot človeških bitjih, ustvarjenih po Božji podobi? Kako lahko pravično gospodujemo nad stvarstvom, vključno z umetno inteligenco? Umetna inteligenca ponuja fascinantne možnosti na številnih področjih, vendar sproža tudi etične pomisleke. Kako lahko zagotovimo, da bodo ti sistemi spoštovali človekovo dostojanstvo, zasebnost in temeljne vrednote naše družbe? V tej oddaji z veseljem pozdravljam gospod Bruna Dufeja, svetovalca za razvoj kariere in strokovnjaka za umetno inteligenco. Doktor Dufej bo s svojim doktoratom in izkušnjami na področju računalništva predstavil svoje strokovno znanje o etičnih in družbenih vprašanjih, povezanih z umetno inteligenco. Njegova prisotnost bo obogatila naše razprave in poglobila naše razumevanje teh zapletenih izzivov. Gospod Bruno Dufay, bonjour, dober dan. Napisali ste knjigo z naslovom L'individualist hyperconnecté. V njej omenjate, da se individualizm pogosto zamenjuje z egoizmom. Ali lahko pojasnite razliko med tema dvema pojmoma in opišete, kako lahko individualizem pozitivno ali negativno vpliva na družbo? Pozdravljeni vsi. Zelo me veseli, da se lahko pogovarjam z gledalci iz Slovenije. Na vaše vprašanje bom odgovoril tako, da bom poskušal začeti z idejo o sebičnosti, ki je najbolj znana. Verjamem v sebičnost. Na vse zadnje je to vedenje, ki je sestavljeno iz sistematičnega vračanja stvari k sebi. Vedno začnemo z razmišljanjem o lastnih interesih in ne upoštevamo interesov ali odzivov ljudi okrog sebe. Zato ta oblika sebičnosti velja za pomanjkljivost. Po drugi strani pa je individualizem povsem drugačna zamisel, ki izhaja iz sociologije in ki posameznika vidi kot tistega, ki mora obstajati sam. Ko torej rečemo, da je nekdo individualist, to pogosto zamenjamo z egoizmom. V resnici pa to pomeni, da si prizadeva za individualnost. Ljudje želijo obstajati kot človeška bitja in imeti možnost, da se sami odločajo. Ne želijo, da bi jih določala ali z njimi manipulirala družba ali različne in raznovrstne dediščine, ki jih bremenijo. Živimo v izjemno povezanem svetu. Ne da bi samo omenili domotiko, imamo še povezane hladilnike, povezane tehnice, povezane pečice, povezane kolesa, povezane skuterje in številne druge podobne primere. Vse to kaže, kako so ljudje prek svojih mobilnih telefonov povezani z vsem, kar ni živo. To je v nasprotju s konceptom družabnosti, kjer naši medosebni odnosi temeljijo na družbenem tkivu skupnosti, ki nas obdaja. Ali ne moremo pomisliti, da nas naša hiperpovezanost podreja površnosti? Rekel bi, da je tako in morda bom začel z izhodiščem. Preden spregovorimo o površnosti, spregovorimo o izoliranosti. Se so na vse zadnje prav te povezave, ki ste jih omenili in jih je zelo veliko, ter se bodo v prihodnosti morda še bolj pomnožile. No, ponavadi nas izolirajo. Se jo lahko vse počnemo sami, čisto sami v svojih domovih, brez kakršnih koli človeških odnosov. Tako je ta izolacija prva, po mojem mnenju, zelo pomembna prvina, ki je posledica tako individualizma kot te prepovezanosti, o katerih govorite.
Izolacija, osamljenost je torej nekaj, kar lahko resnično vodi do oblik depresije. Torej gre za vidik psihološkega zdravja in tudi, kot ste rekli, se lahko tako zelo ujamemo v majhne dejavnosti, povezane s to nenehno povezanostjo, saj je treba povedati, da je ta povezanost navzoča kar 24 ur na dan. In tako lahko zaradi prepovezanosti utonemo v množici malih aktivnosti, zaradi katerih preprosto pozabimo na druge bistvene dejavnosti, kot so medčloveški odnosi, kako ste dejali, pa tudi kot je razvijanje naše kulture ali duhovni dvig. Zato ima lahko ta prepovezanost za ljudi precej resne posledice. Cena in dostopnost teh povezanih naprav sta ustvarili dve kategoriji ljudi. Tisti, ki si lahko privoščijo nakup teh izdelkov, so del nekakšne elite in so usposobljeni za njihovo uporabo. Medtem ko tisti, ki si jih ne morejo privoščiti, obstajajo nekoliko odrinjeni. Vendar pa je treba upozoriti, da je lahko odločitev, da te oblike hiperpovezanosti ne bodo uporabljali, tudi namerna. Ali bi morala naša družba vsem državljanom zagotoviti svobodo uporabe teh izdelkov in pravično dostopnost za vse? Menim, da sta v vašem vprašanju dve točki. Prva je, da smo v fazi razvoja, ki bo povzročil, da bo vedno več ljudi povezanih in bo uporabljalo digitalna orodja. De plus en plus à la connexion, à l'utilisation des outils numériques. Tega se postopoma zavedamo, vse se dogaja zelo hitro, zelo, zelo hitro. Ugotavljamo tudi, da je vse več ljudi zadovoljnih s temi orodji in da bo generacija, ki bo prišla za mano, za nami, prav tako zadovoljna. Zelo dobro vemo, da so vsi s temi orodji zelo zadovoljni. Ne smemo pozabiti, da je ta orodja enostavno uporabljati. Če želite voziti avto, se morate naučiti, kako to narediti. In to je precej preprosto, vendar je potrebno nekaj dela, da se tega navadite. Ko pa gre za uporabo pametnega telefona, lahko vidimo, da vsi otroci že od najzgodnejšega otroštva to zelo dobro vladajo. Zato menim, da smo priča hitremu razvoju in se bodo te tehnologije, ki se zelo hitro širijo, še naprej širile na vse ravni družbe po vsem svetu. To je prva točka. Druga točka je, da smo zdaj priča nastanku družbe dveh hitrosti z najnaprednejšim orodjem na tem področju digitalne tehnologije in umetne inteligence, pa tudi na številnih drugih področjih. Najnaprednejša orodja so očitno rezervirana za določeno elito, ki ima finančna sredstva, da si jih lahko privošči. Medtem, ko mi ostali teh sredstev nimamo. To lahko ugotovite pri popolnoma vseh predmetih. Tako pač je. Morda boste rekli, da je to škoda, vendar menim, da je pri digitalni tehnologiji ena stvar res senzacionalna. In sicer, da smo lahko predvajali ogromno stvari, ki so brezplačne ali zelo, zelo poceni. Poglejte, kaj počnemo danes. Pred 20 leti si tega ne bi mogli predstavljati, ali pa bi potrebovali zelo zapletena in draga tehnična sredstva. Danes lahko z nekom v Parizu pripravimo televizijski program in se pogovarjamo z vami v Sloveniji, pa nas to nič ne stane. Zato menim, da vedno obstaja nevarnost, da bi elita prevzela določeno število stvari. Vendar izjemna stvar digitalne tehnologije je, da je toliko storitev brezplačnih, komunikacija, videokonference in elektronska sporočila, ki krožijo po vsem planetu, so dobri primeri tega. Odklanjanje sledenja razvoju te hiperpovezanosti ostaja smiselna možnost, če družba to dopušča. Vendar pa vse večja uporaba umetne inteligence prinaša številne spremembe v to dinamiko.
Ali lahko pojasnite, kam te spremembe vodijo in kako nam lahko uporaba umetne inteligence odzame svobodo, da ne bi uporabljali teh medsebojno povezanih naprav? Da, tukaj lahko naredimo še korak naprej. Do zdaj smo govorili o povezovanju in digitalnih orodjih, zdaj pa začenjamo govoriti o umetni inteligenci. In dejansko, ne da bi se tega zavedali, je to tisto, kar je v tem celotnem povezanem svetu resnično zanimivo. Orodje umetne inteligence delujejo v ozadju tega, kar počnemo z Googlem ali drugimi digitalnimi orodji. V iskalnik vnesete podatke. Orodje si zapomni besede, ki ste jih uporabili v poizvedbah, ki ste jih vnesli v sistem. Te besede so seveda povezane z drugimi besedami. Orodje bo postopoma vrnilo informacije, ki naj bi vas zanimale. In ko opravite poizvedbo v Googlu, seveda prejmete določene informacije. Če storim popolnoma enako stvar, ne bom dobil enakih informacij. Z orodji umetne inteligence se torej ljudje vedno bolj natančno usmerjajo in profilirajo. Tako vas vedno bolje spoznavamo, zato vam lahko pošiljamo informacije in vsebine, za katere je vedno bolj verjetno, da vas bodo zanimale. Menim, da je že zdaj zelo preprost pojav, in sicer, da so storitve, ki jih ponujamo, tako izjemne. Les services rendus sont tellement exceptionnels, il faut le dire. On a parlé tout à l'heure. To je treba povedati. Prej smo govorili o videokonferencah, s katerimi lahko razpravljam z vami, vendar so številne storitve tako izjemne in nepogrešljive, da menim, da se bomo na koncu vsi vključili z nekaj zamude, z nekaj težavami za nekatere, vendar nas nasplošno vleče v to dinamiko. Nous sommes entraînés dans cette dynamique et que ce soit pour faire une démarche. In to ne glede, ali gre za to, da gremo skozi upravne postopke na prefekturi, dobimo nove dokumente, davčne ali druge. Les impôts, tous ces Vsa ta orodja so na voljo na spletu in danes nam je bilo rečeno, da nimamo druge izbire, kot da davčne napovedi oddamo preko spleta. Še vedno je zelo majhen odstotek ljudi, ki tega ne želi storiti. Ti ljudje seveda imajo to pravico, vendar menim, da jih bo sčasoma vedno manj. Zdi se mi, da je sistem socialnih kreditov, ki se ga uvede na Kitajskem, prekoračil mejo. Upam, da v Evropi ne bomo šli tako daleč. Zakaj gre? V dveh sekundah gre za opazovanje vedenja državljanov. Pri tem uporabljajo digitalne kamere. Tako so jih v nekaterih mestih namestili veliko število. Orodja za prepoznavanje obrazov na to analizirajo slike in s tem prepoznavanjem ljudi lahko opazujemo in beležimo njihovo vedenje v določenem trenutku. Naprimer, ste na ulici in namesto, da bi čakali, da se prižge rdeča luč za avtomobile in zelena za pešce, greste skozi, ker ni avtomobilov ali pa prečkate ulico, ne da bi vas skrbelo, ali je tam prehod za pešce ali kaj podobnega. Torej počnete nekaj, kar ni škodljivo, vendar ni pravilno. Sistem bo to videl, se tega zavedel in ker ve, kdo ste, bo lahko poleg vašega imena zapisal, da ste prečkali ulico zunaj prehoda za pešce. Ni zelo resno, vendar je to registrirano z vašim imenom in jutri se bo zgodilo kaj drugega. Morda boste kje kršili zakon, kar se na vse zadnje lahko zgodi. In zaradi opazovanja in kopičenja informacij,
boste izgubili točke in postali boste državljan, za katerega so dobro opazili, da ni povsem v skladu z zakonom. N'étant pas tout à fait en ligne avec les lois, et arrivé à un certain stade, on peut très bien dire, dosegli določeno stopnjo, vam bodo morda rekli, no, gospod, ne smete več leteti na notranjih letih ali ne smete več imeti dostopa do te ali one vrste zaposlitve. Donc vous pouvez avoir des sanctions. Tako lahko pride do sankcij, ki niso kazenske ali sodne, ampak preprosto zato, ker ste izgubili točke. Socialni kredit je prenizek, zato nekaterih stvari pač ne smete početi. Ali lahko pretirano uporabo medsebojno povezanih naprav zmanjša zmogljivost naših možganov? Ker otroci in najstniki preživijo več časa v digitalnih medijih kot v šoli, opažamo motnje govora in učenja, pomanjkanje pozornosti, stres, depresijo in večjo nagnjenost k nasilju. Manfred Spitzer, priznani raziskovalec na področju delovanja možganov, v svoji knjigi izraža vse večjo zaskrbljenost. Ali ni kljub vsem možnostim, ki jih ponuja paradoksalno, da bi umetna inteligenca lahko osiromašila naš intelekt in potencialno povzročila upad kognitivnih sposobnosti, kot je demenca? To je res zaskrbljujoče. Številni raziskovalci in zdravniki preučujejo in analizirajo te pojave, da bi jih bolje razumeli in ugotovili, kako se lahko proti njim borimo. Najprej je treba povedati, da ta orodja povzročajo zasvojenost. Znano je, da če uporabljate Facebook, objavljate novičke in na majhni všečki, ki jih dobite, vas spodbujajo, da ste vedno bolj povezani s tem orodjem, da ga vsak dan uporabljate dlje in dlje. Ko igrate igre, tudi preproste, je vse organizirano tako, da pritegne vašo pozornost in vas zasvoji. Vous attrapez votre attention et surtout vous rendre addict. Donc, ça c'est zato na tej prvi ravni ni potrebe po umetni inteligenci. À ce premier niveau. Mais déjà, vendar pa že obstaja resnična skrb, saj se zavedamo, da nekateri najstniki, na primer, če malo raziščete svojo okolico, boste videli na družabnih omrežjih in videoigrah, preživijo po 4 ure na dan, včasih celo več. In tako je povsem očitno, da bo takšna zaposlitev, takšna zasvojenost vplivala na učenje drugih stvari. Preprosto na učenje o življenju, učenje o šoli, o športu in tako naprej. Zato, ker ste odrezani od sveta. To nas vrne k prej omenjenemu pojmu izolacije in lahko ugotovimo, da je ta odvisnost izjemno škodljiva, se ljudi izolira in jim onemogoča normalno učenje. Študije na to temo še niso povsem jasne. Se nekatere kažejo, da dejansko prihaja do poškodb možganov. To ste tudi sami povedali. Nekatere pa kažejo, da je ta škoda reverzibilna. To pomeni, da če ljudje prenehajo biti tako prilepljeni na svoje videoigre ali družbena omrežja, se bodo ponovno začeli ukvarjati z bolj raznolikimi dejavnostmi. Tako, da gredo ven igrati žogo, berejo knjige, v šoli poslušajo glasbo in tako naprej. Torej, če se vrnejo k bolj uravnoteženemu življenju. Zdi se torej, da si možgani opomorejo in se ponovno oblikujejo na običajen način. Zato študije še niso povsem jasne, ali bodo poškodbe reverzibilne ali ne. Morda bodo nekatere, druge pa ne. Katera so torej glavna področja uporabe umetne inteligence? In kako lahko izboljša naše vsakdanje življenje?
Zato menim, da je tu očitno veliko primerov in s tem še nismo končali. Ker je človeška domišljija takšna, kot je, še nismo končali z odkrivanjem novih aplikacij, zagotovo pa smo šele na samem začetku. Zato bi dejal, da je prva stvar, ki mi pride na misel, nedvomno pogovor o zdravju. Saj zdravje navse zadnje zadeva vse nas in ker smo individualisti, je povsem naravno, da nas skrbi za naše zdravje. Zato je na področju medicine veliko aplikacij. Vzemimo na primer radiologijo ali dermatologijo, ko na filmu opazimo zlom ali melanom. Une fracture ou pour repérer un mélanome. Par exemple, aux États-Unis, le dermatologue, v Združenih državah Amerike, na primer, je v okviru posebnega projekta najboljši dermatolog postal sistem umetne inteligence, saj je v 90% sposoben odkriti in opredeliti melanom. Če ne gre za melanom, lahko potrdi, da to ni. Celo visoko usposobljeni zdravniki se čez nekaj časa utrudijo, tako kot vsi ljudje, in njihova stopnja napak se na koncu dneva poveča. Tako se je namesto 90% povprečja zmanjša na 60%. To je preprosto zato, ker se ljudje po določenem času utrudimo, kar pa seveda ne velja za umetna orodja. Des outils artificiels. Donc ça, c'est to je torej področje medicine. Veliko aplikacij pa je tudi pri kirurških robotih, ki lahko naredijo izjemne stvari, ne da bi morali, na primer, pacientu razrezati prsni koš. Obstajajo tudi aplikacije pri opremljanju invalidov s pripomočki. Un petit point là-dessus, parce que des choses extraordinaires. Menim, da si moramo to podrobneje ogledati, saj se bodo zgodile izjemne stvari. Slepi bodo lahko videli, paraplegiki si bodo lahko povrnili nekaj gibljivosti. Danes to še ni popolno, saj smo še vedno v zgodnih fazah. Vendar ta različna orodja v kombinaciji z nanotehnologijo in te različne tehnologije skupaj omogočajo nepredstavljive stvari. Nanotehnologija, umetna inteligenca, mehanika, ogromno stvari, ki jih je mogoče združiti in ki lahko v svetu invalidnosti naredijo velike stvari. Dans le monde du zato menim, da moramo to poudariti. V vsakdanjem življenju tako pomislimo na avtonomne avtomobile. Tudi to so velike sanje. Mislim, da nismo daleč od tega, da bomo videli avtomobile, ki vozijo vsaj po označenih cestah ali avtocestah. Torej v krajih, ki niso ravno odprta dežela, kjer se lahko zgodi marsikaj, vendar so vsaj pod določenimi pogoji dokaj dobro strukturirani. Avtonomna vozila bodo prišla zelo kmalu in to je velika tolažba, se boste lahko brali časopis, med tem, ko bo avtomobil skrbel zase. Vemo pa tudi, da se bo z avtonomnimi avtomobili število nesreč zmanjšalo, zato ima gibanje v tej smeri dvojno korist. Tretja vrsta aplikacij so vse tiste, ki so povezane z izmenjavo informacij in dostopom do njih. Govorimo o Wikipediji. Vsi poznamo Wikipedijo, ki je že zdaj popolnoma senzacionalno orodje, saj vsebuje ogromno informacij in znanja.
Tako lahko obnovimo in prihranimo veliko časa pri dostopu do informacij. V starih časih je bilo treba iti v specializirane knjižnice, poiskati pravo knjigo in prebrati odlomek, ki vas je zanimal. To je zahtevalo veliko časa. Wikipedija pa nam prihrani ogromno časa, ko želimo dostopati do znanja. Omeniti velja tudi orodja, kot je na primer YouTube, se vam omogočajo povsem nepredstavljiv dostop do informacij, video posnetkov in kratkih filmov vseh vrst. Qui est absolument inimaginable. Là, je dis inimaginable, ce n'était pas imaginable. Še pred 15 ali 20 leti je bilo to nepredstavljivo. Tako lahko v zelo kratkem času dostopamo do najrazličnejših vsebin o vseh mogočih temah. To, kar imamo, je torej nekaj izjemno pomembnega za širjenje kulture in znanja po vsem svetu. De extrêmement important pour la diffusion de la culture et des connaissances sur toute la surface du globe. Et puis évidemment, seveda pa je tukaj še chat GPT, ker gre za orodje umetne inteligence, ki je sposobno sintetizirati veliko znanja o določeni temi. Est capable finalement de faire une synthèse de toute pas toute de beaucoup de connaissances sur un sujet donné, vous posez une question Četu GPT zastavite vprašanje, ta pa bo uporabil svoje učne zmogljivosti, da bo poiskal astronomske količine informacij in vam ustvaril besedilo, ki bo na splošno precej dobro napisano, precej dobro strukturirano in precej relevantno. In to je še en način, kako prihraniti veliko časa. Pred kratkim sem se pogovarjal z nekaterimi učitelji, kako bi lahko posodobili svoj predmet iz leta v leto. No, veliko časa si lahko prihranijo, če poizvedujejo po GPT-ju in preverijo, katere novosti je treba uvesti v njihov predmet za naslednje leto. To je en primer. Obstajajo pa tudi druge aplikacije, na primer na področju varnosti. Prej sem omenil sistem socialnih kreditov na Kitajskem. Ta je nekoliko moteč, vendar lahko vseeno rečemo, da lahko s temi orodji naredimo določene soseske varnejše. Vidimo, da delujoča aplikacija umetne inteligence pomaga razporejati policijske vire po mestu. Vsi vemo, da je število policistov omejeno. De police dans une ville. Alors, on sait très bien que le nombre de policiers est limité. Bon, donc recimo, da sem načelnik policije. Ali naj svoje vojake pošljem na to ali ono mesto? Ali naj jih razrežem na majhne dele in jih razporedim povsod? Kakšna razporeditev svojih virov naj opravim glede na geografijo, mesto, za katero sem odgovoren, pa tudi glede na tveganja, ki se nenehno spreminjajo. Ali imamo trenutno težave z določenimi tolpami v neki soseski? Ali poteka v drugi soseski tihotapljanje cigaret in podobno? Glede na tveganja in stvari, ki se dogajajo, glede na to, kaj se dogaja, lahko rečem, dobro, ta orodja omogočajo pametno razporejanje policijskih virov, da bi z omejenimi sredstvi čim bolje obvladali razmere. V svoji knjigi obravnavate tezo, da je individualizem in tehnologija lahko predstavljata potencialno nevarnost, ki vodi v obliko totalitarizma. Ali nam lahko o tem poveste kaj več? No, naj poskusim povzeti nekaj idej, ki jih predlagam. Prva stvar, ki jo lahko rečem, je, da če se posamezniki obrnejo vase, običajno izgubijo zanimanje za javne zadeve, za politiko in na prvo mesto postavijo vse svoje osebne težave. Izgubili bodo tudi zanimanje za kolektivne probleme. Individualizem prinaša tveganje, da se bodo ljudje posvetili samo svojim osebnim interesom in pozabili na skupnost. Qu'est-ce qu'on voit avec les technologies?
on se rend compte que une spirale est en train de se créer parce que plus on est In kaj vidimo pri tehnologiji? Ugotavljamo, da se ustvarja spirala, saj bolj ko smo individualistični, bolj nam digitalne orodje omogočajo, da stvari počnemo doma, sami, s svojimi malimi navadami, z dobrim profiliranjem in tako naprej. In tako se zavedamo, da želimo vedno bolj uporabljati digitalno tehnologijo. Digitalna tehnologija pa nas bo po drugi strani prav tako vodila k določeni obliki individualizma. Če želite, se torej med individualizmom in digitalno tehnologijo ustvarja nekakšna spirala. In v tem je nekaj zelo, zelo skrb vzbujajočega. Kajti, in tu se vračam k Tocquevillovim besedam iz 19. stoletja, bolj, ko se obračamo vase, manj, ko nas zanimajo javne zadeve, bolj smo manipulativni. Plus on devient manipulable. Parce que finalement, on a plus tellement na koncu namreč nimamo več pravega mnenja. In če nas vprašajo za mnenje, bomo sprejeli splošno mnenje, za katerega se zdi, da obstajajo trenutni situaciji. Torej, ne razmišljamo več sami zase in preprosto pustimo, da se stvari zgodijo. Če od takrat naprej postanem tako nedejaven in pasiven glede javnih zadev, je za vsakega diktatorja zelo lahko priti na oblast in uvesti svoje zakone. Nihče se ne bo odzval. To je prvi del odgovora. Potem je tu še drugi del, ki pravi, da bodo imele avtoritarne vlade z digitalno tehnologijo še večje možnosti za manipulacijo z informacijami kot v času sovjetskega režima ali fašizma. Encore plus grande que ce qui a pu se faire du temps du régime soviétique ou du fascisme. Ekstremisti so vedno našli dobre načine za manipulacijo z informacijami, da so lahko sprejemali svoje zakone in usiljevali stvari prebivalstvu. Hočem reči, da imajo z digitalno tehnologijo še močnejša orodja kot prej. Prej smo imeli kamere, časopise, snemali smo filme in govorili po radiju. Danes imamo tudi vrsta digitalni svet, družbena omrežja, ki nam omogočajo pošiljanje informacij. Vemo, da jih bodo ljudje sami ponovno predvajali. Tako se informacije širijo še hitreje. In če lahko ljudi resnično bombardirate z določeno količino informacij, lahko na nje vplivate v eno ali v drugo smer. In potem ima avtoritarni režim na voljo razmeroma enostavno sredstvo, da manipulira s prebivalstvom in sprejme avtoritarne zakone, ki jih želi. Kakšna so tveganja in morebitne zlorabe povezane z uporabo umetne inteligence na področju zasebnosti in varstva podatkov? Varstvo osebnih podatkov je nekaj, kar je precej težko doseči. Zato se moramo najprej vrniti nekoliko nazaj v preteklost. Vsa ta orodja umetne inteligence delujejo, ker jim zagotavljamo velike količine podatkov, ki jim omogočajo usposabljanje in učenje stvari, da lahko dosežejo ustrezno raven delovanja. De pouvoir arriver à un niveau de performance correct. Donc, s'il n'y a pas de données, il n'y a pas d'intelligence artificielle. Če ni podatkov, ni umetne inteligence. Zato bi danes lahko rekli, da so podatki postali življenjska energija za številna podjetja, ki morajo zajemati podatke. Ki ont besoin de capturer les données. Dans les entreprises, v podjetjih gradimo sisteme IT.
umetne inteligence, ki zajemajo podatke, da bi lahko bolje profilirali svoje stranke, jih učinkoviteje usmerjali v trženje in tako naprej. V javnem sektorju je enako. Če želite zgraditi res dober sistem za prepoznavanje melanomov, ki bo v pomoč dermatologom, potrebujete zdravstvene kartoteke. Če ni zdravstvenih zapisov, ni podatkov. Če ni podatkov, ni orodij. Zato moramo od cele vrste ljudi pridobiti zdravstvene kartoteke. In morda ne želim, da bi moje zdravstvene kartoteke pregledoval sistem umetne inteligence, tudi če bi se želel česa naučiti. To so moji podatki in so strogo zaupni, zato si ne želim, da bi se širili. Dal bom primer, ki je morda še bolj, kako naj se izrazim, potencialno resen, če bi se moji zdravstveni podatki razširili. Predstavljajte si, da bi zavarovalnica lahko imela dostop do moje zdravstvene kartoteke. Zelo enostavno bi lahko rekli, ampak, gospod, vi imate zelo veliko tveganje za takšno in takšno bolezen, zato bo vaše zavarovanje više kot za vašega soseda, ki sploh nima enakih tveganj in bo zato imel nižje zavarovanje. Ko reširamo podatke, ne vemo, kaj bodo z njimi naredili in ne vemo, kakšen bo odziv. Morda pa bomo lahko na primer individualizirali zavarovanje. To je vprašanje, ki se pogosto obravnava na srečanjih o etiki umetne inteligence in je povsem dramatično. Če bi zavarovanje postalo individualizirano, bi izgubili vidik združevanja tvegan in popolnoma izgubili pojem deljenega tveganja in pomoči najranljivejšim ljudem. Torej obstaja resnična možnost za velik preobrat. Če bodo vsi osebni podatki dostopni vsem, jih bodo lahko vsi ponovno uporabili. Kako je mogoče umetno inteligenco zlorabiti za manipulacijo z informacijami in dezinformacijami? Najprej mi pride na misel, da bolj ko nekoga poznaš, bolje veš, katere informacije bodo nanj vplivali in kako z njime manipulirati. Tako lahko vzamemo zelo preprost primer. Imate otroke. Svoje otroke dobro poznate. Veste, kako se z njimi pogovarjati. Veste, da jih bodo določene besede razdražile, določene besede bodo razumljive, določene besede se jih bodo dotaknile in če želite, da naredijo to ali ono, jih boste znali pravilno nagovoriti, da bodo nekoliko spremenili svoje vedenje. To je povsem normalno, to je del izobraževanja. Toda če zdaj z uporabo umetne inteligence ustvarimo sistem, ki je sposoben zelo natančno profilirati osebo, nato pa je moj umetni sistem sposoben najti prave informacije, najučinkovitejši način njihove predstavitve, tako da to osebo prizadenejo in jo lahko pripravimo do tega, da naredi, kar želimo. In o tem je tveganje. In to se tudi dogaja. Naj dam primer. Želim biti izvoljen za župana svoje vasi. V starih časih sem poskušal iti k ljudem in jim razložiti, kakšen je moj program, kdo sem in tako naprej. Danes lahko to storim na drugačen način. Zelo preprosto lahko sestavim robote, ki bodo bombardirali družbena omrežja in lokalne forume, da bi opozorili na določeno težavo.
Naprimer, rekel bom, ah, no vidite, v moji vasi je vsekakor vse manj čisto. Prejšnji občinski svet ni naredil ničesar, da bi naša lepa vas ostala čista. Torej, to je velik problem. In tako bo ta zamisel pritegnila pozornost vseh v skupnosti. V ta namen bom uporabil robote, ki bodo prek družabnih omrežij vsem pošiljali stalna sporočila. In potem pridem do časa volitev in rečem, no, moj program je, da bo naše mesto čisto, zato vam bom razložil, kako bomo to naredili in tako naprej. Zato je jasno, da bodo misli ljudi pripravljene in z njimi lahko manipuliram. Menim, da lahko to besedo res uporabim tako, da bodo ugodno sprejeli ideje, ki jih bom predstavil in imam vse možnosti, da bom izvoljen na mesto župana. Kakšna so etična vprašanja, povezana z uporabo umetne inteligence v sistemih nadzora in spremljanja? Zelo smo se ga dotaknili dvakrat. Okrog te teme smo se vrteli. Prvič, sistem socialnih kreditov s prepoznavanjem obrazov in kamerami. Po eni strani bomo izboljšali varnost, po drugi strani pa bomo seveda nadzorovali državljane, jih spremljali in jih tako lahko kaznovali za določene stvari, jih prisilili, da se obnašajo na določen način. To je prva stvar, ki smo jo povedali. Druga je na področju informacij z mehanizmi, kot sem dejal, za povečanje napetosti, dramatičnosti dogodka ali informacije, na to pa se pojavimo in se pokažemo kot rešitelji, ki bodo rešili vse te probleme. Tako smo že videli nekaj načinov nadzora in manipulacije, še bolj temeljno pa bi rad poudaril eno stvar. In sicer, da bolj, ko uporabljamo ta orodja, umetno inteligenco in digitalno tehnologijo na splošno, bolj se zavedamo, da ljudje pozabljajo misliti sami. In to je to. To je najresnejša stvar. Gre za mehanizem, ko rečemo, češ na koncu so orodja umetne inteligence bolj inteligentna od mene, delujejo bolje. On se rend compte que les personnes ont tendance à. Zato je moje mnenje manj vredno, moje odločitve so bolj sprejete, če mi to orodje pove, kaj naj storim, namesto da bi sam poskušal najti rešitev za svoj problem. Ce mécanisme qui est de se dire bon finalement les outils d'intelligence artificielle sont plus intelligents que moi. Vidite torej, da ko postopoma rečemo, da imamo umetno inteligenco, uporabljamo besedo inteligenca. Tako ljudje mislijo, da je to orodje bolj sposobno sprejemati odločitve, kot pa mi sami. Zato se postopoma začnejo pri reševanju težav in sprejemanju odločitev zanašati na tehnologijo. In postopoma pozabijo na to, da bi se sami odločali. In ta mehanizem, ki ga opisujem, je izjemno resen in očitno pomeni, da demokracija ne more več delovati, če se ljudje vedno zanašajo na nekoga drugega, na nekaj drugega, saj je to le orodje. Prepričanje, da Bog ustvaril človeka po svoji podobi in da je človeka ustvarjalna zmožnost, transcendentna povezava z njegovim stvarnikom, je pomembna duhovna perspektiva. Poudarja, da je človekova ustvarjalna sposobnost odraz njegove identitete in odnosa z Bogom. Uporaba umetne inteligence v umetnosti in tehnologiji pa nam omogoča, da poustvarjamo stvari, ne da bi bili neposredno po podobi svojega stvarnika, saj to ne vključuje nujno človeka samega. Ali torej obstaja nevarnost, da se spodbudita egocentrizem in narcisizem, ter da se transcendentna povezava nadomesti s medsebojno povezanostjo?
Alors, vous touchez un vrai sujet qui dotaknili ste se resnične teme, assez vertigineux, hein, parce que je precej omotična. Se smo dejansko priča temu, da številne uporabe digitalne tehnologije vodijo k ravnanju sveta, izravnavanju sveta. Z drugimi besedami, vse informacije imajo enako vrednost in so na isti ravni. Hkrati pa nas ta orodja nenehno kličejo k uporabi. Zato vedno počnemo to in ono. Vedno moramo opraviti majhne stvari preko teh orodij, ki nam pošiljajo opozorila. Naj naredimo to in ono, nato prejmete elektronsko sporočilo, nato še eno zelo zanimivo stvar, ki se jo morate ogledati na YouTube in tako naprej. In tako se od nas nenehno zahteva, da opravimo te stvari, da naredimo zelo preproste, majhne stvari vsako posebej. In žal, postopoma spoznavamo, da je človeški um nagnjen k temu, da se utaplja v tej množici majhnih dejavnosti in da vse postavlja na isto raven. To pomeni, da začnemo živeti v dveh dimenzijah, če hočete, dve dimenziji kot dve vodoravni dimenziji in spoznamo, da se dogaja nekakšna izravnava, kar pomeni, da pozabljamo na tretjo dimenzijo. Ta tretja dimenzija je transcendentna dimenzija. Zaradi nje razmišljamo onkraj pojavo, onkraj vidnega, onkraj materije. Zato je velika škoda, da živimo v dveh dimenzijah, ko pa imamo možnost živeti v tretji dimenziji. Ljudje, ki so izgubili oko, živijo z dvodimenzionalnim vidom in vprašajte jih o tem. Ni zabavno, če nimaš globokega vida, ki je tretja dimenzija. Zato je res, da se moramo po mojem mnenju znati malo odklopiti, narediti korak nazaj od vseh teh mikroopravil, ki jih imamo na svojih pametnih telefonih, da si vzamemo nekaj malo časa zase, za kontemplacijo, meditacijo, razmislek in duhovnost. 3D. D v latinščini pomeni Deus, to je Bog. In zato je pomembno, da naredimo korak v stran, da naredimo ta odklop in ponovno odkrijemo obliko transcendence ter oživimo naš odnos z nevidnim, neskončnim, absolutnim, torej naš odnos z Bogom. Pred kratkim ste napisali knjigo o Teilhardu de Chardinu. Nam lahko na kratko predstavite Teilharda de Chardina in razložite, kako je umetna inteligenca bliže njegovi viziji noosfere s kolektivno inteligenco kot nekega digitalnega antikrista. Alors là, effectivement, c'est un sujet. To je tema, ki me zelo zanima in bi nam vzela veliko časa. Zato jo bom poskušal povzeti. Je vais essayer de faire un résumé. Alors Teilhard de Chardin d'abord c'est un Teilhard de Chardin je bil jezuitski duhovnik, ki se je rodil leta 1881 in umrl leta 1955. Vidite, to je bilo pred digitalno tehnologijo, pred računalniki. Takrat so obstajali le zelo majhne stvari. In takšna je njegova vizija. Dejansko je videti, da je evolucija pripeljala do današnjega človeštva z zavedanjem, ki ga ima vsak človek. In da se bo to človeštvo še naprej razvijalo v smislu, da se bo zavest postopoma združevala in bo kolektivna misel postala pomembnejša od individualne. Quelque chose de primordial par rapport aux pensées individuelles et progressivement postopoma se bo oblikovala okoli zemlje. Cette idée de noosphère. Ta zamisel o noosferah, ki so nekakšna sfera, če želite, nad atmosfero, nad infosfero, nad nami vsemi, in ki so nekakšen kraj, kjer se misli in zavesti združujejo.
de lieux où les pensées, les consciences s'unissent. Voilà. Ça ne veut pas dire qu'elles sont toutes les mêmes. To Ça veut ne dire pomeni, qu'elles da so vse s'unissent, par exemple, enake. sur des vraies Pomeni pa, da se problématiques združujejo, planétaires. na primer, glede Parlons resničnih d'écologie. planetarnih vprašanj. On voit très bien que l'écologie Spregovorimo o ekologiji. Zelo jasno vidimo, da je ekologija postopoma sprožila obliko globalne zavesti. Se so vsi, v vseh državah sveta, začeli resnično razmišljati o teh ekoloških vprašanjih. In zavedamo se, da se celotno človeštvo začenja zavedati ekološke nevarnosti. Tukaj je torej primer, kako pred našimi očmi nastaja noosfera zaradi nevarnosti, ki jo predstavlja ekologija. Tako imamo po vseh državah sveta ekološko zavest, ki je enotna v vseh državah. Vendar pa to povezujete z digitalno tehnologijo in umetno inteligenco. In imate popolnoma prav. Kajti dejansko ta velika povezava, ki obstaja med vsemi državami in vsemi deželami, vsemi ljudmi na svetu, spodbuja to planetarno zavest in spodbuja razumevanje drugih. Favorize une compréhension de l'autre et progressivement dans la pensée de Teilhard de Chardin. In postopoma, po razmišljanju Teilharda de Chardina, bo ta velika povezava vodila k boljšemu razumevanju drugih in s tem postopoma k umiritvi celotnega sveta. Tako bo nastala ta noosfera, ki je, če želite, delček modrosti, ki bo nekega dne zajela naš planet Zemlja. La sagesse, si vous voulez, qui va englober notre planète Terre un jour. Seveda se to ne bo zgodilo v nekaj letih, niti v nekaj desetletjih. Trajalo bo stoletja in stoletja, da bo prišlo do tovrstnega mehanizma. Zato je v duhu Teilharda de Chardina to izjemno vznemirljivo in je zelo veliko upanje, ki ga moramo imeti, saj se uresničuje samo od sebe. Entuzijasmo, c'est une espérance très grande que nous devons avoir, parce que c'est autoréalisateur, s'il vous plaît. Si on est de plus en plus nombreux à penser, če nas vedno več misli, da se bo kolektivna misel, zavest človeštva združila, se bo to tudi zgodilo. Si on est de plus en plus nombreux, eh bien ça va se faire. Et évidemment, to je seveda zelo blizu krščanskemu razmišljanju, ki pravi, da bo na svetu zavladal mir. La paix dans le monde va arriver et c'est le royaume de Dieu qui to je Božje kraljestvo, ki se bo začelo jasneje kazati in konkretno uresničevati že danes na zemlji. Dès aujourd'hui sur terre. Donc tako smo tukaj, če hočete, s Teilhardom de Chardinom imeli vizijo zgodovine na dolgi rok, ki pa je povsem v upanju na združitev človeštva. Une histoire longue durée, hein, mais qui est tout à fait dans l'espérance vers cette union de l'humanité. Alors, pour terminer sur če torej zaključimo digitalni tehnologiji, umetni inteligenci in Teilhardu de Chardinu, je precej zaskrbljujoče, da se določeno število gurujev umetne inteligence in transhumanizma ozira k Teilhardu de Chardinu in pravi: poglejte, tu je nekdo, ki je predhodnik in je govoril o našem delu ter videl, da bo napredek pripeljal do te velike povezanosti. Veste, on je jezuit, zato imamo zaradi dejstva, da je Teilhard de Chardin o tem govoril na začetku 20. stoletja, nujno, dobro legitimno za nadaljevanje našega dela. Torej je v tem manipulacija, še ena. Teilhard de Chardin namreč verjame v napredek, verjame, da bo povezava med ljudmi ustvarila kolektivno zavest. Croyez que la connexion entre les gens va faire émerger cette conscience collective. Mais vendar to po njegovem mnenju nikakor ni v škodo človeških biti. Z drugimi besedami, da, združujemo svoje zavesti v zvezi z nevarnostmi, s katerimi se bomo soočili na planetarni ravni. Toda vsak človek ostaja človeško bitje s svojo individualnostjo. In to je izjemno pomembno. Ne gre za poenotenje, ne gre za standardizacijo, gre za združevanje.
C'est comme dans une équipe de football, hein, je veux dire que to je kot v nogometni ekipi. Hočem reči, da je določeno število igralcev, vsak ima svoje mesto, vsak ima svojo vlogo, vsak ima svojo individualnost. Imamo pa tudi skupni cilj in delamo kot ekipa. Kolektivna inteligenca je tista, ki nas naredi boljše. Tako lahko vidite, da obstaja velika razlika. Po Teilhardu de Chardinu po eni strani spoštujemo človeško osebo in si želimo, da bi ta razvijala svoje človeške lastnosti in tako postajala vse bolj človeška. Po drugi strani pa bi transhumanisti ali digitalna doba in umetna inteligenca radi standardizirali in dosegli, da bi vsi mislili enako. In na koncu človeška oseba ni toliko vredna, saj postanemo pečke in od nas zahtevajo, da se ne zanimamo preveč za kolektivno stvar. Kajti elite in sistemi umetne inteligence bodo znali probleme rešiti bolje kot mi. Ali lahko to nam pripelje do antikrista? Težko rečem. Težko odgovorim na to vprašanje, ker med razglabljanjem gurujev transhumanizma ali umetne inteligence in tem, kaj v resnici mislijo in kaj se bo v resnici zgodilo, kot sem že rekel, dejansko ne vem, kako vse to razčistiti. Zato se raje ne bi preveč spuščal na to pot. On ne sait pas très bien aujourd'hui faire le tri entre tout ça. Et donc je préfère pas trop aller dans cette direction. Gospod Bruno Dufay, naš program se že bliža koncu. Bi želeli za zaključek našega intervjuja dodati še kaj za naše gledalce? Alors, oui, comme conclusion, j'aimerais Da, za konec bi rad povedal dvoje. J'aimerais dire deux choses. La première c'est que Prvo je, da sta umetna inteligenca in digitalna tehnologija orodji in da imajo vsa orodja vedno nek potencial. Vendar pa povzročata tudi etične težave, če se uporabljata na načine, ki bi bili izredno slabi. Zato bi rad povedal, da si mora vsak od nas vzeti nekaj časa, da bi razumel ta orodja, da bi vedel, kaj se skriva v njih. V programu ChatGPT ni nobene inteligence, v robotu ni nobene inteligence, nobene občutljivosti. Imamo vtis, da je tako, verjamemo v to. In prav to je zelo pomembno. Vsi se moramo potruditi, da razumemo, kaj je v teh orodjih in jih znamo postaviti na njihovo mesto, na njihovo pravo mesto. Pomagala nam bodo, prihranila nam bodo čas pri določenem številu dejavnosti, vendar ne smejo zauzemati več prostora in ne smemo jih uporabljati za stvari, ki bi bili slabe za človeštvo. Pour l'humanité. Zato pozivamo vse, da si vzamejo nekaj časa za razumevanje teh orodij in da si vzamejo nekaj distance za njihovo pametno uporabo. Prendre une certaine un peu de temps pour comprendre ces outils et prendre un peu de distance pour les utiliser à bon escient. Première idée. To je prva misel. La deuxième, c'est que drugi razlog je, da vsakič, ko se nam zdi, da bomo prihranili čas in opravili stvari, tvegamo, da se bomo izolirali od drugih. In kot smo že povedali, je nujno potrebno ohranjati družabne odnose, da smo lahko čim pogosteje z drugimi ljudmi, da lahko ostanemo ljudje. Ljudje smo predvsem živa, socialna bitja. Zato potrebujemo druge ljudi in preh teh odnosov, ki jih moramo vzdrževati, moramo še naprej ostati ljudje. Za konec pa naj povem, da je drugi tudi drugi z veliko začetnico, kar pomeni Bog. Rester en relation avec les autres, c'est bien. In ohranjanje stikov z drugimi je dobra stvar. Družabnost, družabnost in družabnost. Vse to je zelo dobro, vendar to pomeni tudi ostati v odnosu z Bogom.
in se zavedati, da če ta odnos prekinemo, postanemo nečloveški, postanemo vse manj človeški. Toda človeštvo se bo poenotilo, človeštvo se bo izboljšalo, prišla bo modrost. Toda, da bi se to zgodilo, mora vsak od nas razviti svojo človeškost, razviti svoj odnos z Bogom. In to je edini način za rešitev planeta, pa tudi za rešitev človeštva in doseganje modrosti, o kateri sem govoril. Gospod Bruno Dufay, zahvaljujem se vam za sodelovanje v tem intervjuju. Na svidenje. Z Bogom vsem, hvala za vaš čas. Tako se tudi mi poslavljamo, drage gledalke in gledalci. Za zaključek te oddaje o izzivih umetne inteligence se spomnimo na odlomek iz Svetega pisma iz knjige Pregovorov. Zaupaj v Gospoda vsem svojim srcem, na svojo razumnost pa se ne zanašaj. Na vseh svojih poteh ga spoznavaj in on bo uravnaval tvoje steze. Ne mej sam sebe za modrega. Boj se Gospoda in varuj se hudega. To bo zdravilo za tvoje telo, poživilo za tvoje kosti. Časti Gospoda s svojim imetjem, s prvinami vseh svojih pridelkov. Tvoje žitnice bodo polne hrane, tvoje kadi bodo prekipevale od mošta. Ne zametuj, sin moj, Gospodove zgoje. Njegov opomin naj ti ne bo nadležen. Kajti kogar Gospod ljubi, ga opominja in mu hoče dobro, kakor oče sinu. Ob tehnološkem napredku in pojavu umetne inteligence je bistveno, da ne pozabimo na svoj odnos z Bogom in mu zaupamo. Poiskati moramo ravnovesje med odgovorno uporabo tehnologije in našo duhovno povezanostjo. Umetna inteligenca lahko naši družbi prinese precejšnje koristi, vendar se ob tem porajajo tudi etična in moralna vprašanja, ki jih zahtevajo našo pozornost. Ker se zavedamo, da je naše človeštvo ustvarjeno po Božji podobi, smo poklicani, da pravično in odgovorno gospodujemo nad stvaritvami naše lastne inteligence. Na svoji poti moramo upoštevati svetopisemske nauke in temeljne vrednote naše vere. Če gradimo na svojem odnosu z Bogom in priznavamo njegove prisotnost na vseh naših poteh, lahko najdemo rešitve, ki so uravnotežene in spoštujejo našo človeškost. Upam, da je ta oddaja spodbudila poglobljeno razmišljanje o izzivih umetne inteligence in spodbudila vsakogar, da razmisli o svojih vlogi v razvijajoči se digitalni družbi. Ne pozabimo na pomen etike, odgovornosti in našega odnosa z Bogom, ko krmarimo po svetu, ki nenehno spreminja. Hvala, ker ste bili z nami in želim vam veliko blagoslova.